Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Danes se po dolgem času spet vračamo v Mursko Soboto. Moj sogovornik je namreč v Murski Soboti živeči akademski slikar Sandi Červek. Sandi, pozdravljen. Pozdravljen. Povod za to, da delava danes ta pogovor, je gotovo nagrada Prešernovega sklada, ki ste bili deležni letos po zimi. Pa ni bilo prvič, da ste bili nominirani, kaj ne? Pa, meni se zdi, da sem bil že kakšnih, zdaj že bilo eni četrtič, po mojem, ampak to je vedno nekaj prišlo zmes. To so pač kakšne stvari, ne, s tem se treba sprijazniti, ali se stvari poklopijo, ali se pa ne poklopijo. Ne. Mislim, da je Vince imel ta problem, da je hotel jim sporočiti, da njega več ne nominirajo. Je bil jezen, ker... Ja. Tudi z Milanem imel te... Tudi Milan imel te težave. Ja, pa tudi jaz sem pred nekaj, ne vem koliko leti že omenil v časopisu, da naj dal mir, ker to ni fair. Nekako. Pa, ja. To non-stop neko predlaganje, pa te spet. Zmeraj je nekdo tistih trenutek bolj zaslužen, pa ti malo počakaj. Ne? Ja, tako. Dobro, pojdiva zdaj midva k razlogu za to nagrado, ki je vendarle prišla kakorkoli že, je pa to eno večjih priznanj, ki jih lahko slikar dobi za svoje delo, ne? Pa je, ja, tako vse človek se veseli vsakega priznanja, vsake nagrade. Kot so se prej pogovarjali, ne, v teh nominacijah, pa zdaj, ko sem bil mlajši, ne, tam okrog 30 let, ne, takrat sem bil kao premlad za to. Ne. Zdaj sem pa že bil skoraj prestari za to. Ne. Tako, te nagrade so pač takšne, kakšne so. Kako sem že prej omenil, seveda je se veseli vsake nagrade, ampak bistvo je pa, če pogledaš nazaj, je najbolj pomembno, recimo, če si celi čas stal za svojim delom, si pošteno delal, brez enih nekih teh, kako bi rekel, vplivov, kaj je v modi, kaj ni v modi. Ne. Moraš v bistvu celo življenje slediti sam v sebi, svojemu slikarstvu, svojim nazorom, pa raziskovati tisto, kar te v bistvu zanima. Je pa pri vas prav zanimivo to opazovati, kako se je vam to odvijalo. Vi ste prišli iz likovne akademije, leta 85 ste diplomirali. 85. Poln barv, pokrajine, razgibanih slik pa tak naprej. Ampak potem zelo hitro ste se pa na črno vrgli. Ja, to je, jaz sem bil po akademiji v bistvu za presežne figuralke. Ja, to je Gnamušov vpliv, ne? Niti ne, bolj Bernikov bi... A, Bernikov. Bi pravil, ne, ampak če mi takrat dopovedal, ko mu abstraktno slikal, ne, mislim, bi rekel, kaj si ti nor ali kaj, ne. Ampak to pa je s časoma, ne, seveda. Jaz sem imel dobro šolo, ne, evo, tako bi povedal, Gustava za Gnamuša, za slikarstvo, Bernika za risbo. Ampak se mi zdi, zdaj, če tako nazaj pogledam, je bil Bernik tisti, ki mi je pa odprl samo risbo. Risba je pa v bistvu osnova za vse naprej, ko bo želel od grafike, slikarstva, kiparstva. Ne. In tudi jaz sem vse delal, ne, bavil sem se slikarstvom, kiparstvom, grafiko, risbo. In seveda je pa te to s časoma nekako zelo hitro, kako ste povedali, ne, je to, ne vem, nekako nisem več bil zadovoljen za to figuro, ker je bila nevarnost, padeš neko maniro to in treba iti naprej. In seveda imel sem pa neko ambicijo, to pa moram povedati, ne, da hotel sem v bistvu do svojega 30. leta narediti svojo sliko.
To vas preganja bistvo celo življenje, napravite svojo sliko. Ja. Ampak, ben se nekako zavedal, kad do 30. leta, pa vse, ok, zdaj sem lahko pameten, ampak v tistih letih delaš in imaš bistvo več intuicije, kot pa razum ali pa izkušen, karkoli. In to je zelo dragoceno. Ne? Zdaj, pa, če delaš dosti in slediš bolj intuiciji, kot pa sam, ker druga itak nimaš še takrat. Ne? In je to šlo kot en šolski primer, ne, ta figura, ta centralizacija slike se mi je počasi začela razparcelirati po celem slikovnem polju. In tako je počasi to šlo v eno abstrakcijo, še dokaj barvno, prevladovali so modri, violet, temno-modra, temni violet. Te pa zmeraj bolj temno. Tako, te pa s časoma, ko je pa figura čisto zginjala, ne, pa to, tam nekje pri 29. sem pa naredil prvo bistvo črno sliko. To je tudi leto 89. Ja, tako pride to, ja. Tako, uh-huh. 89. In te prve črne slike, kaj je to bilo v Mali galeriji? To je bilo v Mali galeriji. Ne, v Ljubljani. Ja, tako, to je bil bum, ko je prišel en slikar iz Prekmurja, kar je malo slabšalno, ampak je dejansko prišel z ogromnimi črnimi platni. Ja, to je bilo, jaz moram povedati, nekaj sem imel, enih par ljudi sem imel, evo, za sabo, ne, to, od Jureta Mikoše, tudi Janeza Baležica, ne. Pa ne mene pozabiti isto, Ferija Obala, ne, ampak, ja, če pa tako pogledam, sem pa imel ogromno sovražen, ko sem imel med lastnimi kolegi, ko, ne vem, si se nekaj, ko se pa greš ne s tými črnimi, pa tudi med določenimi kritike. Ampak podpirali smo pa dejansko tisti, ker sem pa jaz njim verjel, ne, od Tomaža Brejca, Jureta Mikoža, pa tako naprej. In seveda sem se tudi v tem krogu dosti družil, ne, tako sem se nekaj dosti zmenil. Človek se raje druži z ljudmi, ki ga podpirajo, kot so. Ja, to je itak. Ampak en svoj krok smo ustvarili, ne, v tistem času. Moram pa povedati, ker sem pa res imel tak... kar debelo kožo sem imel v tistem. Če bi me to, recimo, kaj so vse govorili, ne, takrat prizadelo, ampak se mi je zdelo brez veze, ne, ker tako sem prej omenil, ne, če ne slediš sebi, ne, in tistim problemom, ker te zanima, potem si moje življenje vrgo stran. Ne, in to, ne glede, kaj drugi govorijo, ne, je treba starati pri svojem. Vi ste, zmeraj, ko so vas spraševali, kaj so osnovne lastnosti prekmurskih, pomurskih slikarjev, ste rekli horizont, črta. Ampak, ko ste se umaknili iz figuralike v črno, potem več horizonta ni bilo. Ja. On se je zlil. Ja, se je zlil. Ja, to v bistvu... mislim, pri meni je šlo tak, ne, seveda najprej, ko si figurali, gledaš stvari takšne, kot so. Ne, in imaš seveda vedno, ali delaš krajno, slikaš krajno, karkoli, v bistvu postaviš črto. Je ta horizont vedno prisoten. Zdaj pa problem je pa... Mislim, problem pri tem slikarstvu je to, da je boljše, ne, če si figuralik, da se ukvarja za tem zemeljskim, kar je pod horizontu, ne, ker tisto, kar je nad, je zastrašujoče. Ne. To je v bistvu prazen prostor, nebo. In ne, če se prehitro lotiš tega, ne, se hitro leko zdrkneš v neko, kako bi povedal, eno dekorativno zadevo ali pa, ne vem, v eno praznino, ker lahko postane isto sam po sebi, mislim, prazno slikarstvo. Ne. Vi ste, ko ste prišli iz študija, ste že prej pravzaprav začeli delati v pomorskem tisku kot oblikovalec. Tako. Kaj je to? Te to ovira pri raziskovanjih? Ali ti pomaga? Ali tako obrtniško delo, opremljanje slike, knjige? To je dobro vprašanje. Ne, seveda, sem v bistvu bil, pa v bistvu sem bil zadovoljen za tisto službo, ker
Zdaj, ko priješ z akademije, ne je fajn, če imaš eno službo, pa če imaš en osnovni denar, ki ga dobiš na mesec. Ne? In če ta denar dobiš, seveda se ti ni treba, mislim, toliko zirati, boš prodal te slike ali boš odvisen od trga, ne boš odvisen od trga. Tako se nemoteno raziskoval pa kopal po svojem slikarstvu. Tega, Feri Mesarič je bil neka vrsta mentor, ko ste prišli tja. Tako, on je pokazal, kako se knjiga dela. On mi je dejansko pokazal to, tehnologijo, tako, samo tehnologijo, pa pristop k oblikovanju knjižnih uvitkov, pa kako kak knjiga nastaja. Tako to moram povedati, sem imel veliko srečo, ko je Feri Mesarič bil tam, ko sem dobil res tiste dobre osnove za nadaljno delo in s pomočjo njega sem tudi te po enih šestih letih pustil tiskarno in šel med svobodne. Ne. Zanimivo je, da sta vidva s Ferijem tu vsak po svoje orala eno ledino, on z tistimi svojimi, kako se te stilov jaz ne ločim, ampak to so te slike z tržnice, pa, ne? Ja, to, tako. Fotografije, bistvo. Ja, slike. To je ta hiperrealizem, pa magični realizem, kako je imel. Ja, seveda, se, meni je Ferija nekako po svoje strašno žal, ne, ker njega so isto predlagali in nikoli ne je to dobil. In mislim, da je eden boljši slikarjev, kar je Sloveniji v zgodovini bilo. Ne. In bi si vsekakor zaslužil to nagrado preko pa, ne vem, do drug še, ne, ampak je na žalost. Tako so te stvari. Zakaj ste šli domov? Prosim? Zakaj ste šli iz Ljubljane domov? Domov. Ker to je tudi eno izmed vprašanj. Ja. Vendar je tam tisti kafiči, kjer se vsi slikarji vsako jutro srečajo na kavi, pa tak naprej, pa vsi likovni kritiki, pa vsi galeristi, pa tak naprej, vi pa v soboti. Lojze Logar je šel domov, Feri Mesarič je šel domov, vi ste šli domov. In meni je, zdaj, če gledamo te, da mogoče to tako komo čudno, ne, ampak takrat, ko smo mi končali faks, pa akademijo, pa prišli v Mursko Soboto, je še bila Juga, Jugoslavija. Ne. In zdaj, če gledaš ti, mislim, bila ena generacija, še Marjan Gumilar, Brane Sever, Fistrič, pa jaz, ne, smo sovpadali v eno generacijo, ki se nekako obrnila nazaj k abstrakciji pa informeli. In seveda smo razstavili po celi Jugoslaviji, od Zagreba, Reke, Ljubljane, Sarajeva, pa tak naprej, Novega Sada, Beograda. In zdaj, če si ti v eni takšne velike države, kak je Juga, ne, za Beograjski krok ali za Sarajevski, za Hrvaški ali Zagrebški, čisto vse ne bilo, če ti živiš v Ljubljani ali Kopri ali Murske Sobote, ti si bil Slovenec. Ne. In predstavnik z bistvu slovenskega slikarstva. Ne. In je to nekako bilo samoumevno, ne. Ali boš šel v Ljubljani živo, ali Kopri, ali Murske Sobote, ali ne, v Novem mestu. Zdaj je pa to popolnoma drugače. Ne. Zdaj pa, če ne si v Ljubljani, si pa... Te ni. Te pa ni. Ne. Mm-hmm. Te pa ni. Ne. To pa je... To pa zdaj, ko vidi, ne, te mlajše kolege, ne, to, kaj bo pa delo? Tudi ni jih tu. Ne, ne. Ne. Ja, samo to, kar ste že povedali v nekaj intervjujih, Sobota je takrat bila močna. Močna. Je imela Muro, ki je odkupovala slike, je imela Triglav, ki je odkupovala slike, je imela... Pomurska, Ljubljanska banka. Ne. Banka, ja, ki smo, je bila samostojna. Smo, ja, ne. Imeli smo močna podjetja, ne. In to se rekel... Zdaj pa v Soboti na banki, če hočejo žebelj zamenjati, ja, kakr slika bi si, ja, morajo dobiti dovoljenje iz Ljubljane. Tako je. In ta, mislim, takrat je bila Sobota, je bilo dosti kapitala. Ne. Uh-huh. Je bilo dosti kapitala in se dalo preživeti. Tudi službe smo dobili. Ne. Zdaj pa nega nič. Zdaj pa razloživa to, kar boste vi znali razložiti, jaz vem samo spraševati. Te črne slike so zmeraj bolj dobivale neke svoje risbe. Znotraj črnega so bile črne risbe, ki jih vi delate špahljnom, ne s čopičom. Ne? Ja, kako sem že prej omenil, tam do 30 leta sem imel ogromno te intuicije, s katero počasi
zgubljaš in jo nekako probaš nadoknaditi z izkušnjami pa z razumom. In seveda, te prve so, sem delal tak, recimo, te črne slike, sem direkt s Čopičom delal gor risbo, tako eno armaturo. In to je bilo kak eno plastenje ali pa kak ene oblike noter ven. S časoma pa seveda ti to, niti to več ne zadošče, ne iščeš ene. Vse pri mene to bilo vse eno močno globino. Sem recimo iskal v teh slikah in te pa spet, kako ste iz globine priti nazaj, spet na površje, na svetlovo. Ne? In kako ta svetlova rotira. Ja, rekli so vam tudi v enih člankih, iskalec svetlobe. Ja, s črno sliko iščeš svetlobe. Vse tako je, ne? Kaj sem probal. To pravim, to me je v bistvu intuitivno vleklo v to črnino, ki sem videl, ker edino s to temno barvo dobiš ti eno tektoniko znotraj slike. In seveda, pri teh prvih slikah je, lahko imenujem, kaj je to tektonika, si imel noter, vem, tako ene brazde so šle po sami sliki. S časoma je pa to, niti to me več ne bilo zadostjeni, še iti bolj v črno. Pa, kak si pa še bolj črno šel, se pa barva, pa se svetloba začela odpirati. In zdaj pa seveda, to je pa risba zelo pomembna, nekako. Jaz sem vedno prav, ka je ta risba kot neke vrste armatura, ne, preko katere probaš kanalizirati svetlobo po samem slikovnem polju. Ne, in seveda je pa to, na koncu vidiš, ka je edino črna tista, ka dobiš. Pravzaprav v začetku ni bila črna, ne? V začetku je bila to modra. V začetku je bila temno modra, temna violet. Ne? To sem imel sestavljeno z bele, črne, kraplaka in temno modre. Zdaj se jaz dobro spomnim, da je prišlo obdobje 2 let, ko se vi niste ukvarjali s slikanjem. Ja. Za to, blokada. Ja, to je bila totalna blokada. In to je glih tisto, nekako sem si en cilj v glavo zabil, ne? Ajde, kam do 30 let naprav svojo sliko. In te seveda to, evo, zdaj tako, če nazaj pogledam, moram povedati, kam je, ko sem zadovoljen s tem, ko sem do 30 leta naredil. Ne. Ampak seveda, to je bila ta intuicija. Ne. In zdaj pa to iti naprej od tega, ne, pa bilo, je pa bilo peklensko težko. Ne. Tako v bistvu dve leti sploh ne sam v atelje šel. Mislim, kamoliko bi se ligal. Ne. Pa kak to človek zmore? Človek je končal likovno akademijo, ki je svobodni umetnik. Od česa ste potem živeli? Od oblikovanja. Ne. To bil, takrat je Soboti bil isto Marjan Kočila, ne, z svojim, ne vem, kam je že svojo firmo. Pa delal sem za muzej. Kreativ. Kreativ, tako, evo. Pa delal sem za muzej, pa za Galex, za vsega hudiča sem delal. Ne, tako, jaz sem vsako delal. Oblikovanje, glavno. Tako, reklama, tako, to. Tako, glavno je oblikovanje. In to se zelo boljše proda kot slika. Jo, seveda, ne, ker to je bistvo naročilo, za katero veš, kaj už plače. Mm-hmm. Pri sliki pa nimaš pomen, da boš to prodal. Ne, vložiš ogromno enega dela, pa mesecev te... Dobro, prebral sem, da ste prvo sliko za mali denar prodali prijatelju. Kakšna slika je to bila? To pa bila... To je ena slika bila še iz, to se zdaj spomni, iz četrtega letnika likovne akademije kupuje, pa Borut Brumen. Pa... Borut je kjupo to sliko. Borut je kjupo Tako da zdaj ne moramo potrditi, če je to res. Je. Koliko ste pa sploh tako fizičnim osebam prodali slik življenja? Jaz malo, ne, tako... Ker ko se bliša črna faza, sve ne moreš pravzaprav nikomu prodati, to je preveliko, ja, preveliki čaran flek. Ja, to je v bistvu, jaz sem malo slik prodal, ne, ampak zdaj hvala Bogu manj, že prej sem imel recimo enega galerista s Primorske, Bažata, ne, tako on je skrbel, ne, par let sem
bistvu delal gor v ateljeju. Mi je on dejansko prodabil, on moj galerist, ampak zdaj pa moram povedati, kam pa imam v Ljubljani, Francija Novaka, galerijo Novakne in to pa res ne takšen človek, ne vem, kaj bi prav videl, so se spoznala v vojski, ne, tam 86, 85 leta. In teba ne vem, koliko let, nič, in pred par leti se pa spet srečal, pa gleda na eno kavo v Ljubljani, dan, in pravi, kaj pa če mi je kaj delo, kaj bi kaj naredili skupaj, ne, ajde, greva, ne. In od tistega časa moram povedati, ka, sem prej bil člane Kurne, ne, kaj še bila v Ljubljani tista galerija, tam so vsi govorili, če rek to, slike ne grejo, pa tam mene kupuje, pa to, ampak ta človek jih je pa v 3 letih, odkar delava skupaj, ne, jih je resno prodajal po Belgiji, Nizozemski, Franciji. Ne, tudi ta črni ciklus je šel v promet. To. Zanimivo. Tako v bistvu... Eno obdobje ste imeli celo, niste imeli denarja za barvo, za olje. Seveda, ne, to pride, recimo 2008. leta, ko je udarila tista kriza. Svetovna kriza, ne, fertik, ne, tako to je bil bankrot na celi črti. Pa ne samo jaz, ne, večina nas je, ne, še sploh ne vem, kako smo dansko preživeli. Sandi, res v tistih zlatih časih so se, prej smo naštevala firme, dansko so se opremljale z nečim lepim. Mi imamo zdaj v Soboti tiste Murine skulpture, ki jih je Mura takrat kupovala, pa so zdaj prišle v last mestne občine. To so bili res romantični časi za slikarstvo. Ne? Ja, so bili, še, recimo Ljubljanska banka je kupovala za svoje, ne, Mura, te zavarovalnice Triglav, ne. Nafta. Imeli svojo Radinska. Nafta, ja, Radinska. Ja, kar. To je bilo, ja. to pa res sem bilo... Pauza. Super, ne. Jaz sem pot do zmage. Ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav s fleksibilnimi zavarovalnimi vsotami ob nizkih premijah. Zavarovalnica Triglav. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 60 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 4 milijone klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 20 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Zavedamo se, da nismo v središču vaše pozornosti. A vedite, da ste v našem središču vi. Zato za vas nenehno razvijamo in izboljšujemo priročne rešitve, s katerimi smo vam na voljo vedno in povsod, ko nas potrebujete. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Sandi Červek, zdaj... Zaradi let, ki jih imava, prihajate v zrelo fazo, bi človek rekel. Ali čutite še tisto ustvarjalno vznemirjanje, ki ste ga pri 30-ih? Ja, zdaj, če se odkrite, evo, človek je po 60 letu star, ne, se začne starati. Ne, in
Ja, manj to vnemo. Jaz bi še rad delal, ne, ampak čutim pa že malo, kam me telo glih, ne, uboga več, ali pa recimo, nima več te telesne moči, kak sem jo pri... Pa je potrebna, slikarju? Ja, je, kaj se spomnim, kaj sem delal tisto, da je to bilo, 2008, tako 2008, kaj sem delal to razstavo v Kostanjevice, to sem delal glih gor v Brdih, tam sem imel formati 4 metrka, 2 metra 20, tako v bistvu dva komada, sem delal eno veliko 8 metrsko sliko, ne, in to sem bil po 8, po 2 tur na dan na lestvi, pa delal, ja, pa vračal. Ja, pa nemaš pistiti, ker se barva posaši, pa več ni. Tako, ne, to se delalo, ne, in pa že same format je imel, ne vem, ogromnenih kil, ne. Tako, zdaj pa že je seveda, to pušča posledice, ne, pa same roke, hrbtenice, pa ne je več delal tisto, kak je bilo. Ne. Zdaj, vmes je bila faza Aleksander Červek trio. Ja, trio. Kaj pa je to? To pa, ja, to pa... Kako bi prav, ne, ja, Katona, kaj je to? To je zelo hecna zadeva, pa to zelo fajn bi se po en strani. Tako, jaz sem v bistvu eksperimentiral celo življenje tako zraven te črne faze. Ne. To so zelo redki ljudje znali. Ne, ne sem kaj dosti kazal to. Ne. Te začelo se s temi, onkraj spomina, s temi malimi pasteli. In te pa... A to je tisto na vabilih za razstave, to je to? Ja, to je to, ko sem vse te vabile, ko sem od razstave dobil, sem te gor ris, en porisan bistvo rabo, ne, in vse, kaj je bilo neka gor od kolegov te vabile, ki je imel razstav, pa drugo, sem se v tisto čez in to sem kar delal, ne. Ampak to je te nekako, te sem pa prišel na manjše formate, na olje, in te pa seveda, zjer ne okatan, ona se v bistvu z literaturo ukvarja, ne, in so nekako probala z vsi se enim drugačnim pristopom, bolj enim svežim, radoživim, ne samo s temi, s to črno fazo, ne, in ko sem v bistvu skoraj cel življenje imel, ne. Ampak, kaj je to, namen je bil, da se malo ven z tega potegnete, tako, pa greste malo se pa, igrati. Tako malo na en drugi način zagrabiš te zadeve in seveda s pomočjo tega se pa še eni naštetani drugi stvari odprlo. Ne. Tako smo te bistvo imela Aleksander Červek trio, ne, in Sandija smo dali malo v zadje, ne, tako je prišel Aleksander, ne, tako so bistvo Renea Katona, pa jaz tvorila trio. Dva so bila, ne, ampak so tvorila trio. Koliko je to prišlo na ljudi, koliko je to uspelo vse skupaj? Pa to, ja, to so, prvo razstavo sem imela v Maribori v Kibli, te še eno prej v Kočevju, v tisteni stari cerkvi. Seveda, te, še isto ta razstava, ena plus ena je enajstka bila Ptuje, je tudi prisotno to in... To je trio, ena plus ena je enajst. To je isto, sem povzterjal to. Tako, ja, malo je, v bistvu, kako bi pravo, malo večenega in seveda to je bilo, je pa tudi nastalo že malo prej, pa malo po tej ene moje bolezni, ker sem preživel, ne, je bilo potrebno malo več ene volje do življenja, pa volje, evo, tako bom prav, po domačem zebanci, evo, pa do vsega, ne. Zdaj ne vse tako... Zakaj bi mogli biti vse tako resno? Ja, vmes ste pa bili profesor na Mariborski pedagoški akademiji, oziroma v pedagoški fakulteti pravzaprav. Ja, ja, to pa... Slikarstvo, to, ne? Ja, to pa bilo, ne vem točno, da je to bilo 2010 ali pa 2011 ali pa 2012. Začel tako mi je. Je to bilo... Isto. Kakšna izkušnja je to? Dobra. Dobra izkušnja. Najprej vas vprašam tako, čutite, da ste pedagog po duši, po obnašanju, ali ste šli bolj na živce s svojim študentom? To bi mogli moji študente pa študentke vprašati. V bistvu,
evo tak, brez pretiravanja, ne, sem imel z njihove strani, pa ne bi se rad hvala, ampak največje možne ocene, ko so ocenjevali. To ni slabo, ja? Pa tak, bistvo, ajde, če bi se tam pri 30 vera, ko šti nekdaj profesor na fakulteti ali pa na srednji šoli, bi prav ne, mrak na oči. Ampak, evo, glih pride od tiste stvari. Dobro, zdaj, tam so otroci, ki so nadarjeni za oblikovanje, za slikarstvo in tak naprej, in zainteresirani. Ne? Ja. Potem pa prijate v srednjo šolo, kjer pa... Ja, to pa spet en drug prijem moraš imeti. Ne? To pa je v bistvu vzgojni moment še zraven. Ne? Da ne, ljudje vsaj priprobajo razumeti likovno umetnost, ne? Približno ja, tako. Ja, tam je na fakulteti resno pridejo ljudje, ki jih to zanima. In, dobro, jaz sem imel risbo, ne, in te osnove. Ampak je bilo zelo dobro z njimi delati, ne, ki smo imeli v ponedeljkih po 7-8 ur, ne, bilo kurjeni. So bili od začetka do konca, ne, tega smo resno delali, fajn smo delali. Drugo je pa recimo te same odnose na fakulteti z kolegi, to tem pa raj ne bi. Za študent je bilo izredno fajn delati. Tako dejansko sem te šel iz fakultete zaradi določene nestrinjenja z kolegi, in te pa boljše, da greš. Lani je šla knjiga Robija Inhofa, ki govori o tej prekmurski duši. Vi ste bili aktivno udeležen pri nastavljanju te knjige. Ona je tudi po svoje v bistvu definirala položaj prekmurskega slikarstva od začetkov do danes, te melanholije, duše, eno drugo. Zdaj razmišljam, dejansko smo lahko prekmurci ponosni na to, od Vrečiča do sem, kar ste naredili na tem področju. Ena takšna mala pokrajina, kak je Prekmurje, ne, ki bi imela toliko enih likovnikov, ne, pa dobrih, ne, pa literatov, ne, to pa zdaj že mlajših likovnih, teh vizualnih umetnikov, pa umetnic, ki so priznane že po celi Evropi. Ne. Spremljate te mlade tudi? Kak? Ja, sledim, ne, sem zdaj pa že moram povedati, ne, kar zdaj sem pa že toliko let star, ne, na 60, ko me v bistvu, kot si lahko priznam, evo, sam v sebi, kot ene stvari me več ne zanima, ene me pa zanima. Ne zanima me to klasično slikarstvo. Ne, in pa kiparstvo. Zdaj, te novi mediji, kako bi rekel, ne, videoprodukcija, elektronika. To je pa že za mene. Mora smrdeti po barvi. Ja, ne, to, mi smo pač ta generacija. Ne, hvala Bogu pa, ka mladi grejo, ne, pa delajo čisto druge stvari. Ne, ampak ja, že, v bistvu se že enih 70-60 let govori, ne, ka slikarstvo je pa kao mrtvo, ampak še vedno živi. Ne. Vrnilo se bo čisto v absolutno, glede, ono prvobitno obliko, verjetno. Ker te nove mediji so že isto stari mediji, ne, kako se zdaj govorilo pred 20 pa 30 let, ampak bistveno, kad delaš to, kad delaš pošteno. Evo, ne? Ali je to slikarstvo, ali je to videoprodukcija, ali to, ne vem, čisto neki novi mediji, računalniški, je čisto vse. Ta COVID kriza vas je Face prizadela. Tudi, ja. Zdaj recimo, pa meni niti ne, ne? Ker, kak sem prej omenil, imam svojega galerista in resno prvič v življenju delam, koliko hočem, dobim ves material, psa platna, barve, vse, ne, sem te pa nekak, zdaj, enim je to odgovarjalo, nekak, kaj pa vem, kaj vsi pravijo, ne, COVID, ja, to pa, zdaj sem pa doma, pa ima navdih klinac, jaz sem bil totalno ferti, kako sem prišel ven na ulico ali pa v mesto, pa sem videl, kaj vse je mrtvo. Pa to je problem, to šel odnov, ne, mislim, ko je atelje, pa ko je slikanje. To ste rekli nekje, to, da ne moreš se vsest, popiti kavo s prijateljem, malo pogovoriti se,
Pa potem greš čisto z novim zagonom tako, v galerijo, ne, oziroma v atelije. Na tržnico, na kavo, pa s kom par besed spregovoriš, pa ideš fajn v atelije. Ne. Ja. Zdaj pa, ko toga nemaš, pa ne vem, mislim, to, to je groza, to je bilo grozljivo. Ne, sem mogel čisto nič. Ja. To sem nič. To sem hotel vprašati. Ja, nič. Človeško in individualno te prizadane to. To pa. Da dejansko nas zaprejo not. In... Gotovo je to. Še bolj pa po moje to prizadane mlado generacijo. Absolutno. Ki dosti bolj rabi druženje kot mi dva. Absolutno. Mi smo svoje dali skoži. Jaz sem zmeraj rekel, kako se zdaj nekdo, nekim maturanti pa to, kako lahko pridejo do punce? Ja. Ne, ko ti te legitimirajo na cesti, pa nista isto gospodinstvo, pa sta preveč skupaj. To so težave. Vidim tam na naši šoli, ne, isto na centru. Je to, to je za te mlade katastrofa bila. Totalna katastrofa. Ne. Za nas je malo manjša kot za njih. Ne? Za nas malo manjša, tako, ampak za njih je pa... Jaz ne vem, kako bo to, to se bo še poznalo, kar... Povejte, Sandi, težko je zdaj, ker sami cel čas govorite, da ste se postarali, pa da energije več ni toliko, pa moči, pa tak naprej. Ampak imate še verjetno kako idejo, kakve načrte, da boste še jo, ne, to. Migali, da, to itak, da se ne date. To itak, ne, se zdaj glih čakam novo pošiljko platen, kad bi nekrog 50 večjega formata, ne, upam, ko bo mi to šlo. In seveda, pred nama zirneva še en projekt Aleksandar Švik Trio, ne, eni male formate, to ena horizontala, tako upam, da bo to tudi speljala še konec letošnjega leta, ne, v Ljubljani eno razstavljeno. Kaj pa, Franci Novak pravi, te male stvari se da lažje prodati kot tva? Pa, jaz vam tako povem, in Franci je recimo, on je v prvem planu moj mecen. Tako on, kako bi rekel, on kupi vse, ka naslikan ali pa ka naredin. Pod določeno ceno. Ne takšna, kakšna je tam, recimo. Ja, jasno. Evo ga, njem je čisto vseeno, kaj dela. Vam je pa tudi vseeno, kaj bo on zaslužil s tem. Tako, on je važno, tako, da vam omogoče, da živite in delate. Tako. On pa čim večjo ceno. Da, evo, hvala Bogu. On bistvo formira mojo ceno na trgu. Jaz ampak dosegla ste to, da lahko zdaj tako, neobremenjeni delate. Neobremenjeno delam, tako. Kada da imate dovolj za živeti. Tako, za, tako. Če bi nehali učiti, bi tudi bilo dovolj, ali... Bi. A te je to dobro rešeno. Bi, kaj jaz bistvo na fakultete, evo, sem šel iz Ziva, ne, isto na srednji šoli. Moram povedati, kaj imamo dober tim. Tim, ne, se boljše počutite kot takrat na fakulteti, ja, kot se kolektiva tiče. To je fajn, to je pa resen dober kolektiv. Kaj pa, otroci niso ignorantski do tega, kar jim pripovedujete? To je vaša naloga, da jih prepričate, da niso, ne? Ne, zato... To mladino so pa drugi letnik je težko, prvo, kaj jih animiraš, ne. Pa sploh, kaj jih navadiš, ali pa recimo, kaj probaš te osnove. Samega oblikovanja, ne, od skice do ideje, ne, to. Seveda je to... Vse mi smo bili iste, če tako, ne, smo bili mlajši, ne, to je šlo noter, ne. Tam tretji, četrti letnik je pa že drugače, ne, tam pa te že vidijo neka... Ampak seveda, jaz imam pa glih te osnove, prvi, drugi letnik, ne. Kak recimo od skice pa te, kak bistvo peleš te zadeve do enega končnega izdelka, ne. Ko jih naučiš samega razmišljanja pa tega procesa od recimo osnovno te prve skice pa te preko druge, tretje, četrte in te do končnega izdelka. Zdaj prideva še samo do teme, ki jo najbolj nerad odpiram. Ampak to je odnos kulturne politike do umetnosti. Jaz čakam vas. Jaz ne bom nobeno ocene dejal. Glejte, meni je... Jaz sem toliko let bistve stran od vseh teh centrov.
ki vam tako po resnici, ki me baš briga. In zdaj to, kar se dogaja, seveda ni prav. Ne. In to, se to v bistvu slišimo že po, vsak dan po televiziji za tisto razstavo v Rimu, zdaj za to razstavo v Bruslu, z drugimi, s tretjimi zadevami, ampak meni je recimo nekako najbolj blizu bil ta govor kolega Muhoviča, predsednika te nagrad Prešernovega sklada, ne, komisije, ko je imel ta govor. Ne. In vsako leto so, kako bi povedal, imel eden izmed umetnikov, pa evo, pa eni tokli, eni tise, eni šimfali, on je pa že na začetku rekel, evo, zdaj je čas za umetnost. In s tem je vero vse. Ne. Brez enih, ne vem, kako bi vedel, preveč je te politike znotraj vsega, sem v bistvu brez politike v svet ni nič. Ne vem. Ampak ne smemo pristati v to, da umetnost, kultura, da nista več pomembni za človeka, to, za državljana. To itak za me stalo, mislim, da je to zelo kratkoročno razmišljanje in da to dolgo niti ne more obstati. Takšna misel. Umetnost je itak bila škodo, in bo. In škodo seveda, ne, po mojem politika že veliko, za dosta veliko škodo napravila. Ne. Tako, zdaj pa vam, če po resnici venite, ne vem, kaj se kaj dosti dogaja, sem pa seveda na strani umetnikov, ne pa na strani, recimo, če tako poveva, ministrstva kulture. Sandi, hvala lepa za ta pogovor. Hvala tebi.